Dobar dan, moje ime je Damir Pivk, Spekter Žalec. Gašperja osebno poznam in vem, da v svojih salonih uporablja najboljše materiale in to je bil tudi glavni razlog, da mu izberemo najboljše materiale za njegove stene. Za samo obnovo lokala bomo ponudili najboljši suport, barne vzorce bomo povzemali po barvnih odtenkih Color of the Future 2016. Za samo obnovo najbolj izpostavljenih mest bomo uporabili Dulux Diamond Eggshell. Visoko pokrivna barva zagotavlja povečano odpornost. Zaupajte nam še naprej, specialisti za barve številka 1 smo že 25 let.